njih komisija ne bo ocenjevala. No, ne povem, da nagrade za najboljše skupine in vozove in pokrovitelje komisija bo podelila nagrade, prispevali so jih Ford Nova, Automatic Service, Radio Campus, Vina Koper. Mimo glede, ta oprava je ekstremno težka. Tehta tam okoli kilogramov. Cirka. Cirka kilogramov. To bo novi koraki 94. Zaploskajmo jim. Smo pa že pri krajevno skupnosti Jagodje Dobrava, istrski rožari. En aplavz tudi za njih. Kulturno društvo Rožmarin Dolena in Jurek in Rabol. Sjefr. Kako je to, Jasur? To še kada, vemo kaj to pomeni, Sveti Miklavž Gračišče in tako smo delali. En aplavz. Včasih je bila to Titova omladina, kole zgledala, ja? Sem slišal. A smo zaploskali Titu pa Jovanki. Povejte otroka malo dobrinek, kdo sta bila ta dva. Pravi. Že kulturno-umetniško in športno društvo Behar črta črtka črtica in jih seveda nagradimo z aplavzom. Hvala.
Ja, najlažji je temu se voz, Smo že pri društvu Dobra volja Škofije. Nagradimo z aplauzom koprske montanje Ruse. Evo, ne, dajmo. Velik kaos si ti naredila, ker si skoraj celo Evropo zasnežila. Tudi nas je obiskala in ob morju le za kratek čas ostala. Otroci so se veselili in sneženega moža iz tebe naredili. Malo si nas zapustila, se na hribe preselila. Angeli formule, 6x je x je 10 ali 11? 20. Tudi Nihra! Nagradimo z aplauzom, kot rečeno, društvo Šterna Pomjan. Lepa žival. Tukaj pa kulturno društvo Pihalni orkester Koper in Pike Popke. Ne slišim aplauza? Tukaj pa že društvo, tukaj što Pomjan, pir po domače. Čestitke, ne veste, v kaj se skušata, krediti, otroc, vrtec. Ampak zdaj bo vse drugače. Dajte manje pokrajne, naši novici pari, ali bomo, dali bomo, naši novici pari, Neka ocenjevanje, malo nižje, to se pripravite, odpočite, globoko vdihnite. Mimo grede pa zdaj že navihani. Turistično, kulturno, športno društvo Kraški Rob Črnikal in Lučkolandija. Pa imamo spet na vlep. Lučke, oči. Ja, Jure, Lučke, da. Ja, Lučke. Ja, veš kaj, Jure? Kaj, oči? Kaj? Tvoji oči bo vse te lepe Lučke. Ovo pa podaj v sirove stručke. Štručke pa bučke, pa salatce, pa sirčke. Vsi bojo hodilo merkator po pirke. A tudi jaz oči. Zdaj uče pec pahto. Beči, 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 beči. Lučkolandija, turistično, kulturno, športno društvo, Kraški Rob, Črnikal. Končno bomo imeli drugi tir.
Namreč turistično društvo Hrvatini, tukaj je Gozenica in drugi tir. Pogledam, kako je kaj z drugim tirom. Hvala, evo se mi je kaj zdaj. Še zdaj ga niso naredili, nas gražijo samo s izdenoma pepa. Poprašla prej jaz do društvo, kot drugi tir. Pogledam, kako je danc, ki je formalno, tam šle Mojca, Peta, tudi Peta. Naprej smo videli drugi tir, to pa je že tretji tir. Še večkrat tako. A je z dve strani? A je še dve strani? Tretji tir in društvo Štirna Kal. Kao. Smo v tekmovalnem delu.
Hvala lepa. Ja, lahko jim še enkrat zaploskamo. Tomoš, tovarna, motorjo. Evo jih, kaj še pa delajo zdaj? En, dva, tri. Verjetno se tudi da iz tega pobegati, koliko je znaš ga te v kogu. Zavnar vse. Ej, sedem v zapori, sem sedem do vas. Tu je eno, sedem v zapori. Zjutraj kruh zvečer čevapi iz Poljske. Zvečer čevapi iz Poljske, preko bi se spadla stuče še isek s pendrekom. 100 evrov, 1,2 poselje 4,7, sva svače 100 evrov. Prijte ljudje, prijte, javite se pa da dinota tam od oktobra naprej, imamo še kje prej. Čevapi za kvečer. Kruh tako jutro. Loparski zapor, 1,2 postelje, 4,7, sam plače 100 evrov. Izvojte ljudje, prijavite se par stanilota, ono speče, kruh, ne, ljudje po tebi, kruh se sveče vata. Thank you.
Medurčin. Hvala za to, da ste prišli do Sarta. Druga pa je skupina. Iz Rusije v Ljubovju. Iz Rusije v Ljubovju. Ja tako. Ale šo? Спасибо, здравствуйте, как ты? Скупина скицетин из Руси с Юденция. Любовью, эво. Лебединое озеро, как он лепал. Спасибо. Hop, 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 hop. Dlaczego pomagam pomalą z rokami? Škice, ki bi rekla moja prijateljica. Zdrasije z ljubavjo, evo ti ga. Vi ste vidi. Raz, dva, tri. Bravo, bravo, aplaus, aplaus. Zdrasije z ljubavjo. Ko je prav? Vedete, da ima bolka, da ima bime. Samo da se stija, evo je.
bilo pa res vsega. To se še zdaj poznam. Ti smo Korem Bolt, improvistično društvo. Dekani, en aplavz! Krtaši i društvo Hugo Loka, Bažanijske marionete, en aplauz! Zamigamo zraven. Ja, vse reč smo tudi mi, marionete naše vlade, pa vendarle se ne govori, ne? Črnutskih 10 in pod steno Črnotiče. Se bomo pol vsi seveda tja pospravili, pogledali in seveda čestitali zvečer pa v šotor na Modrijane ali pa lahko tudi v Dekane ali pa... ...omaknete, ker bojo pokazali zvihtenje tega štrika, tiča. In zaključno prijavitev o otvoritvi tunela. Zdaj pa že pospravljajo in čistijo. Kot rečeno, Koranti so tam, društvo Koranti Podlehnik, malo več prostora, pazite, ker bojo... ...prostor. Etnografska društvo Koranti Podlehnik. Moja mama je iz Krajine. A to kaj vidite to? Thank you.
danes v naši funkciji povorki Istrski 11. In da smo se pobrali, da smo se pobrali. Društvo za športno rekreaciju i turizam svoje partizane. Društvo Španije i Tomo Škovato Motorio Španije. Športno društvo PAS, Šport Bistrička Liburna. Društvo za šport, kulturu i razvoj Loparja, Loparski zapori. Ja, Šema Rijetica Koper, ampak oni pride od zade, ker smo dali prejše korante, ne? Ker oni potem vse počistijo na koncu, zato, samo zaradi tega. Tako da, zdaj še društvo koranti. In zdaj bom jaz malo utihnil, ker bo tukaj še tešta z bičem. Dejte se umakni, draga publika, nazaj, bolj na stran, ker morate videti, kako to poka. Zadeva je nevarna. Ampak je seveda strokovno izvedena, gre za dolgoletne izkušnje. Bravo, velik aplavz za društvo Koranti! Izpod Lehnika so prišli v Istro, v Koper. Pa si, pa si, naša sva.